podprli. Mislim, da ne izraža stanje stvari, kakršno v Sloveniji je, ne upošteva krize in ne upošteva prioritet mesta Ljubljana. O katerih prioritetih govorite, kaj imate v mislih? Če se je premalo, če se je premalo? Razvoja podjetništva, okolja, prometa, cesta. Vsega tega je zelo, zelo malo, oziroma na indeksih, ki so na 56% iz revidiranih dotacij. Zelo nam je težav, da je mesto skozi statutarno pravno komisijo preporečilo diskusijo naših komentarjev. Mi se nam dobrimo, da danes sploh ne bomo mogli iz tega normalno predstaviti mestnim svetnikom, kar je pravzaprav dalo za tudi komisijo. Druga točka pa je pričakovati predvsem pri predlogu o statutu, sprememba statuta, predvsem na tisti točki, ki nekako več kompetence daje za tam, da se zajema mislim svetu, torej pri nekajšnjem predlogu, kakšen je tukaj vaš pogled, kako se njujete ta predlog? Svetniška skupina SDS se zauzema, da se ta točka omakne. Čas ni primer za to, da bi zmanjševali protesti na mestnem svetu in povečevali protestne župane. Če mu pripisujete ta predlog, vladna služba za lokalno samoupravo, da četrti, da je vse v skladu z zakonom? Sveda je, tudi obstoječa ureditev je v skladu z zakonom. Gre samo za to, da si očitno želi župan povečati svoje pooblastila, verjetno pa njegovi svetniki želijo zmanjšati odgovornost za vse mogoče bodoče nepremičninske posle. Mislite, da bodo spremembe statuta še spremenili? Glede na obljube, ki sem jih slišal v mojih svetnikih, praktično iz vseh svetniških pristojnikov, da se pravzaprav želijo, da ima mestni svet nadzor nad tem, kako pa dela, bi moral sklepati, da to ne bo. Je imate za unik celotni sprememb statuta, ali samo v tej pravilni točki tudi izpogledali? Ja, jaz mislim, da celotna točka je popolnoma ne. Je pa za prvič, ko ne gre vse po načrtu županskih mest, se šteje za dobro? Komo še vidim, jaz mislim, da je ta želja po grabenju oblasti tako pretirana, da bo vladni pa da tudi za tak mest. Mogoče lahko sam še cilj na spisalstvo pozdruti Luka, za provokacijo, ki je zelo sam celino, ampak se nazvi, da tukaj ni dejansko nobeno o tem velikve, da gre samo za pobremislo. Tega pa nisem rekel. Ne, to je pač moj prav. Ne, jaz mislim, da gre za poskus, da se razprava premakne v neke politične ideološke vode, kar je popolnoma nepotrebno, kar je nepotrebno v luči tega, da moramo govoriti o proračunu, ki je kritičen, ki je krizen, ki je talec, bom rekel, nekih velikih investicij, ki naj ne bi stale niti evra iz preteklosti in ki poskuša pravzaprav za to zadevo skriti večanje pooblasti iz tega stališča. Tudi to s praznikom se mi zdi zgolj, kot samo neka vrste vaba. To se mi zdi vaba, zato da bi razpravo spravili na točko, ki je nepotrebna. Hvala. Ni tega proračuna, zaradi tega tehnika razvoja. Samo še ena stvar, točka, da spremembe statuta mesta občine Ljubljana, predvsem tisti predlog, ki je nekako večer izpolnjeno pri prodaji in nekako nepremičnin, ki je 2 milijona evrov, kako gledate na ta predlog? Mi ne podpiramo večanje pristojnosti oblasti ljubljanskega župana, če ki je v Ljubljani vidno, da je ta premoč za njegovo listo že tako ali tako premočna in ravno v tem primeru bomo proti. Se nazivam tudi argumentacije vladnih službe podobnega, češ da je zakon, ki je zakonitev vse v redu, tudi vsako spremembo ne pripišuje. Seveda zakon tega ne nalaga in še celo več pravi, da lahko svet, občinski svet, ki je če tudi drugače. Hvala. Zdaj, ko spiniš, želote eno skrapno cena, če se je preveč, če se je premalo. Zdaj, kaj, proračun me zanima, to je rutinska stvar. Posamični interesi županov so prekonzionirani,
nekatere druge funkcije zanemarjene, zanemarjene. Govorite, lahko čutim, da govorite že o tem predlogu spremembe statuta? Ne, sem po proračunu. Kaj pa glede spremembe torej statuta? Glede spremembe statuta sem jaz dal dene amandmaje, ki pomeni umaknitev tega praga 2 milijonov, ki pomeni to, da ne more mimo mestnega sveta sam župan sprejemati program program ravnanja z nepremičninskim premoženjem. In seveda v amandmajih je razvidno tudi, da hitri postopek ni potreben, ker začne veljati nov zakon, na katerega se sklicuje župan šele ob rebalansu proračuna 2012. Spravi, vi v bistvu hočete znižati ta prag, do katerega lahko že pravcem ostaja? Ne, jaz mislim, da je za 6 mesecev logično, da stanje ostane tako kot je. A potem? Potem pa po zakonu. Vete, tle se pogovarjamo o statutu, je pravniško, je pravniško. Ne, ne pravniško, da tudi pooblastila se prenašajo. Kaj pa vsebina, recimo, glede teh nepremičnih? Župan je našel pravico v nakupih recimo 150 merčetov ali pa od prodaji celotnega prometnega parka do mesta. To je zelo mesto sve. Čava. Smo. Statuto, kot se pravi, ne bo razmeti, je to postalo nekaj spremenja, mora potrebiti za tisti, ki se je mestnega sveta mora prijaviti.
vprašanje, ko bude spetnik, kot je odgovor na vprašanje, da delo ste preveti vse in postup vse. Čisto vprašanje za delo za učinu predsednju poslala svetnice, ko smo se ukljala na Kukovič, kjer je možna vladka vprašanje, ko bude spostali gospoda Žen-Roga, da je nasaske mostu v nami so pogodbe za smol grosista, druga so drugar, Vrnič Jaga, Bedeškotnega banka Stražice, Bermasa 7, Sredenka, Polkavnička, Kanal, Antetina, Žarja, Zdravljivitega trga, Ljubljana, Moje mjesto, Polizavi, Zdravljivitega Kovina, Štrni začer, Prvo Vlako, Učinje, pa 12, 12, Vrni začina, Kuzmišlo, Vlako, Vrko, za 12, 12, Dano, Antetina, Žarja, Zdravljivitega cijeste, Zdrav začer, Prvo Vlako, Vrko, za 12, 12, Kiski, Kajta 7, 12, Gospodarko Šiška, da je partirana se v PS3, postavljena brez odpakar, da je statusna transgledacijski postopk, ki se povezi z drugim objekti in so povezi z odlijeska zbirko cijetka primorika. Odgovore so bili vsi svetniki, ki so postavili vprašanje na tudi sve mestnega sveta. Besedo za ustno postavitev daje mi spet Zofri Maze Kukovič, 3 minute. Hvala lepa. Hvala lepa, Sofija sem jaz. Sicer pa vprašanje je vezano na muzeološki park in na to, da je v proračunu precej sredstev, tudi na prihodkovni strani, predvideno iz dobičkov podjetij. Dobički podjetij vemo, da so padli za 60% v zadnjih znanih podatkih in da je potrebno vzpostaviti tudi pogoje za razvoj podjetništva, za ustvarjalnost in za nova delovna mesta, torej to je ravno tisto, kar potem proračun pomeni. In celo v statutu v 18. členu mestne občine je zapisano med drugim, da pod naloge spada omogočanje pogojev za gospodarski razvoj in za pospeševanje in naloga mestne občine, tudi pospeševanje razvoja malega gospodarstva. Še v predlogu proračuna je bilo in v zaključnem računu za 2009 je bil tehnološki park omenjen simbolično, omenjen kot eden izmed tistih, ki bi najbolj spodbujal podjetništvo in seveda s tem tudi ustvarjal pogoje za nove delovna mesta. Strateški cilj Evrope je, da iz sedanjih 69% pomnoži aktivnost delovnega prebivalstva do na 75%. Delovna mesta, za katere bi seveda morali vzpostavljati tudi v mestne občine pogoje, zato je nujna tudi ustrezna organiziranost, tudi v občinski upravi, strateški svet, ki je sestavljen iz raziskovalcev, prenosnikov, znanj, podjetnikov, uporabnikov in civilne družbe. In če je eden izmed te verige, tudi tehnološki park, sprašujem sledeče, kakšna je vloga tehnološkega parka, kakšni so načrti, trenutni rezultati, koliko novih podjetij in delovnih mest se tam ustvari znotraj enega leta, koliko sredstev je mestna občina vložila v tehnološki park in kakšne zahteve je postavila kot pomemben ustanovitveni član. Kako se tehnološki park povezuje z mestno občino? Ali je mestni svet že kdaj dobil rezultate delovanja tehnološkega parka? Koliko novih delovnih mest je tu nastalo, koliko podjetij in koliko spin-offov? Koliko mladih zainteresiranih podjetnikov lahko danes dobi prostor v tehnološkem parku? Ali odigrava tehnološki park vlogo tudi nepremičninskega posrednika? Hvala lepa za vlog gospe Zofije Maze Kukovič. Odgovor bo dala gospa Irena Spodnik. Rezultati delovanja tehnološkega parka Ljubljana. Ob
koncu 2010 je tehnološki tvar združevalo 263 podjetij, od katerih sta bila stotar podjetja v fazi inkubacije, kot pomeni naše, da je let. V letu 2010 je tehnološki tvar obravnaval 8 poslovnih pobud in sprejel 30 novih mladih na znanih najveličjih podjetij. V letu 2011 pa je tehnološki tvar obravnaval že 40 poslovnih pobud in sprejel 17 novih podjetij. Aktivnosti tehnološkega parka niso usmerjene v ustvarjanje veliko števila novih delovnih mest, ampak delovnih mest s dodano vrednostjo in poslovne modele, ki jih namenja kreiranje bogastva v družbi, prodaja tehnologije, patentov, zasedanje globalnih tržnih niš, kvalitetna delovna mesta, nove tehnologije, novi poklici, upeljavanje inovacij, kreativnosti pri poslovanju, internacionalizacija. Skupni prihodki 82 rednih članov v letu 2010 so znašala več kot 11 milijonov evrov. Vsi člani so v letu 2009 objavili 11 patentov in 143 novih proizvodov. V strokovni literaturi je bilo v njih objavljeno več kot 100 objav. Za raziskave na zvoj namenjajo podjetja v povprečju 19% rastnih prihodkov. V 15 letih pa je tehnološki park obravnaval več kot 472 pobud, sprejel 222 poslovnih načrtov postopek, pomagal pri zagonu in delovanju 146 podjetjem, od katerih 19 podjetij ni izpolnilo poslovnega načrta oziroma je prenehalo poslovati. Koliko sredstev je MOL vložil v tehnološki park? MOL je vstopila kot družbenica leta 2004 za izgradnjo kompleksa na Brdu je mestna občina dokapitalizirala družbo z zemljišči in kupila 60% delež. Od leta 2007 dalje za svojo dejavnost v tehnološki park ima več porabnikov MOL proračunskih sredstev. V letu 2008 je mestna občina Ljubljana, če smislu optimizacije in izgledove stanja zemljišč na območju tehnološke cone Brdo, ponovno izvede ponovno kapitalizacijo in odpira 260% delež. Na osnovi lastništva zemljišča in produkta je družba tehnološke parke pridobila nepovratna finančna sredstva iz Evropskega strukturnega sklada, spodbujanje razvoja inovacijskega okolja v višini 8 milijonov evrov. Kako se tehnološki park povezuje z MOL? Organizacija se povezuje in sodeluje na pri projektih. Hvala lepa, Elena. Žal. Hvala lepa. Prehajamo na točko 3. Ne morete reči. Prehajamo na točko 3 na poročilo župana za obdobje med 31. januarjem 2011 in 21. marcem 2011. In sicer plan programa mestne občine. Od 30. januar 12. februarja je bilo potekel že tretji festival kulturno umetnostnih Bobri. Razdelili smo 12.870 gledalčkih vstopnic. Uspeh festivala je nujen, presegel vsa pričakovanja. Na predvečer slovenskega kulturnega praznika smo v mestni hiši sprejeli slovenske župane, podžupane občin vseh držav, na predsedniku srednjih organizacij slovenske manjšine. V obeti dvorani smo imeli sprejemne upokojence mesta uprave Zvezda 2010 in predstavljena mesta Zvezda upokojencov. Pred mednarodnim grafičnim in oblikovnim centrom smo tudi spustili spomin dr. Zorana Stražišniku, ki je eden od najpomembnejših avtorjev slovenske grafike in velike v svetu. Končno tukaj tudi svoja vrata mesta negovana bolnišnica 13. Avgusta, komitet izvedi posebno računa za boljše nadaljevanje. V tej dvorani smo gostili Mešti otroški parlament. V sodelovanju z inštitutom za civilizacijo in kulturo smo javno predstavili svojo analizo razvojne hranja dvorni nalog v Centru sodobnih umetnosti. V začetku zvezdnih početnic smo v sodelovanju košarkarskega kluba Uno Olimpija povabili vse ljubljanske samošolce na tekmo na LB lige in si je tekmo s celitvi Zagreb vedelo še 4000 samošolcev. Na Prešernjem trgu zvejo po 500 hišo so uspeli Tino Maze po izjemnih uspehih in jih je dosegla, ter dobitnike danes na stavnom pa mestu Mladi se disciplina Mose. Javno podjetje Skarga je na sledoče ranja z odpadkov vedel dve pomembne novosti. Sortiranje glasovnih odpadkov, s katerim bo 50% teh odpadkov namenjeno reciklaži in predvsem, ki bodo pomenilo premično gradno snovanje odpadkov, v kateri gledate že drobno odpadno električno in elektronsko opremo. Zaključeno je bilo poskusno obratovanje
linije mestnega potnega prometa NRT in s prvim letom želi povoziti zaradi izjemno majhnega števila potnikov. Kot prvi smo novo prezidili športno dvorano zalog, ki je pred leti bil predviden za rušenje. Tu je zdaj nova testna ponudba, predvidena dejavnost za samo nekaj masaža, fitness in celovatno so za ples, ker so zimsko gledali. Dobili smo poročilo Centra urbane kulture za lansko leto. Bilo je kar 243 odstotkov, tega so spet glasbeni, obiskalo je pa skupaj 61.439 ljudi. Na novinarski konferenci je svoje načrte predstavil nov strani javni zavod Grazi in Grac. In v prvih dveh mesecih letošnjega leta beleži za 30% večji obisk razrednega stropa Metropolitnega muzeja. Čemer je treba ta virtualni muzej v 12-ih, 10-ih letih obnoviti, upamo na vaše sodelovanje. No, skupaj z mestno občino Koper in Celje smo pisali pogodbo o sodelovanju z nacionalnim projektom mestnega matenja, ki je izvajal časne potce Slovenije. O svetovne neozimlje zaščite smo najbolj zaslužili za sodelovanje varstva pred plenarnimi drugimi srečami. V letu 2020 podeli plakete za varje mesto občino Ljubljana. Slišal mesta smo naredili tudi pustnika Pivar, ki je tu izjemno iskal. Za uveditev papirne problematike se na okolju z drugi stres smo uspali za sistem zapornic na Puhovi, Trbinski, Marvotri in čakamo zdaj še na Rebolevi. Te zapornice bodo delali poskusni do konec aprila, vse enkrat so odzivi v zelo, zelo veliki večini izjemno pozitivni. Tehnološki park je podelil nagrado za najboljši poslovni črk 2011. Župani občin, ki so delali v projektu RCR, v Ljubljana smo pisali aneks pogodbi pristopu skupnemu projektu ravno za odpadki, kjer se pridružila še občina Zloke. V projektu skupnega projekta Sveta Srbljana je potekla odprta akademija predavanja temu premirana mi za mestni kmetni politik, primeri dobro praks. Odprli smo dva nova delka, ena ta Kekec, Vrca Jarše, v prvi starosti razred. Obnovljeno leto železo konstrukcijo starega Mokvaškega mostu, oziroma po novem Radetskega, smo predstavili novo lokacijo. Ob gledalščici najprej mi se sneže Trbljan, to že vredilo pozdravljeno tega poznate te točke. 15. marca smo pričeli z opisom za Ljubljanske vrtce, za šlo spet od 2012. In pekarni Ljubljana prva nova sledeča poslove Grasist, kar se mi zdi kot izjemen dosežek. Na mednarodnem sodelovanju smo druge tega tela bil v Izraelu pri županu mesto, Rono Kurdajlone in tudi pri zunanjem mestu kot predsedniku vlade, Libermanu. 22. februar smo bili na Dunaju pri županu najprej v Hojplu, Mišelu Hojplu. Rad bi vam povedal, da ima Dunaj 26 prebivalcev, najmanj 1,7 milijona ima 30 večji proračun od nas. Na skoraj 12 milijard, da bi naš mogo tudi primenil v njegovu prehodu. V mestnih hiši smo investili nove veleposlanike Makedonije, Indije, Irana, potem predsednika Makedonije, župana mesta Astrahan, Enel Adrient, svetovne košarke Sabonisa, potem predsednika spodnjega doma britanskega parlamenta, novega veleposlanika Poljske in predstavnike Lige Evropa, ki je bolj imel v Ljubljani, igre, basketball, glavu, komodnes. Po 20 projekciji več 2013 smo v mjesti Kiši pravi sprejem za župana Budimpešte, Bratislave, tako župane Varšave in Prage. V mjesti Kiši smo sprejeli celotno delegacijo Agencije za upravljanje energetskih regulatorjev Acer, na čelu za lokalnim potrošnikom. Mislim, da to je izjemno pomembno za Ljubljano, to je prva evropska agencija sedeža v Sloveniji. Potem smo se predstavili na mitingu, kjer se je končno pokazalo, da lahko glavno mesto in državo sodeluje. To, kar smo imeli na stolu in državo, kjer so poželjeno mesto Ljubljana, središče Evrope, kjer se država predstavila s projekti Luka, Koper, Slovenske železnice in Aerodrom. Mi smo predstavili pa dva projekta, našo področje elektronsko skupno pravo za naše meščane in pa Emoni. Kratko poročilo po poteku izgradnje novitega stadiona Bežigrad. Decembra 2021 je zelo poročilo vplivno okolje, ki je pozorovalo na ARSO, postopek pravo okolje nas je soglasja. V soglasja je realizirano
Prvo je 12. samodejna organizacija, ki je bila vrednja govorenja. 15. marca 12. so drugi zapisali tudi stvarni organizacije. Imamo še dve zemljišče, ki potrebno predobiti. To je predlogi, ena gre za odkup zemljišča, kjer je privatna zemljiška hiša, drugo gre pa za pravico gradnje na zemljišču, ki je vpisano na korist Slovenske železnice, pa mestno občine Ljubljana. Zelo pomembna informacija se mi zdi, da je trg Prošćatrg Republike končno prenesen brezplačno na mestno občino Ljubljana, pri čemer je tisti ostali mestnik tudi prispeva z adaptacijo končne Prošćatrge v določeno samo denarje. Do same zame do posebnega stroška. Potem smo imeli kar nekaj delane z tožbo gospe mestne svetnice Pavline Letkar, navajam samo ne. Upravno sodišče je 17.1. zavrnilo tožbo mestne svetnice zoper sklep mestnega sveta Slovenskega socialnega zavoda Vasi Grad. Enako je bilo zavrženo tudi tožbo mestne svetnice za častno financiranje mestne občine Ljubljana. Enako je bilo tudi zavrnjeno predlog sklepa 18. dela vračanja za neuspešnost za Sirski brigad. Potem je na prvi stopnji zavržena tožba super hrepenskega sveta, se nas javno zadnjo na kamer, na kutno rekoskojem prostoru. In zavržena je bila tožba v spektorju Morika, glede soglasja pravno poslu, prodajne nepričnega premoženja MOL v KAO KAŠ. Tudi zavržena je bila zahteva za komisarsko tožbo. Pri tožba gospe Morika z obe sklep predsednje komisije za mandatno vprašanje in imenovanje v sodni presodni upravni sodišče pričaka na časovne prakse. Vsaka taka tožba zahteva na naši službi. To je ena tožba, to pa zbiranje dokumentacije. In zdaj moja odločitev se po policiji naročil, da zdaj naprej bomo to delo zaupali odvetnikom, tako da bo zdaj zavrnjeno, da se potrebno služba odvetnikom, zdaj bomo imeli službo. To je bilo kratko odločilo o tem. Izvolite. Jaz bi se vrnil na opozorilo, ki je bilo podano na prejšnji seji, apsolutno komaj se vas razumem govorenju. Bodite bolj počasi, bolj razločno govorite, da vas bomo razumeli. Hvala lijepo. Tako na što točko, kako se zadeve, si sve imate vse napisano, na tko a tu da berete ne možete. Zadeva za što je to prepošli seja. A ni mečkano čudno, da je v nekem svetiškom vprašanju, kako je počne poveste nač. Tukaj nam pa razložite sicer vse, kaj so mesto dograja pustnega karnevala, da ti ne maze. Ne, bi si želel imeti to vsem mestnih zadevah, ki bi razpravljal. Hvala. Se vključujem na polovine, kaj vaš predlog? Moj predlog bi bil, da bi tudi v svetiškom vprašanju slišali vaš odgovor. Konkretno kjer je? Recimo o vprašanju o spezi Vazir Kulovič, ki je bilo na začetku te sve. Dobila odgovor gospod Zanicu, kaj nam Kukovič. Dobila odgovor od mestnih uradnikov. To je po mojem obvestilu enako dobro, kot je jaz. Tako se kažem to. Je že v redu, gospod Kukovič. Če bi nam pustil delati na normalno ne pa s takim, bi lahko to tako odgovor podelil. Točka 4, prosim, da če vidim vse komisije, da poda vodno razložitev. Hvala, gospod Kukovič. Spoštovani kolegice in cenjeni kolegi, komisija vam na presojo daje 10 sklepov in 4 mnenja. Kaj gre pa za celotno točko, tako prosim, da dajo navzočnost, prosim za vaš glas, navzočnost. Prosim, 30. Gremo na obravnavo prvega sklepa in razpravo. Predlog sklepa je imenovanje 4 predstavnice mestne občine Ljubljana v svet javnega zavoda Ljubljanski grad. Še dosta zgodovinskih odločitev. Ja, res pa še dosta zgodovin. Razprava, prosim. Ni razprave. Gremo na glasovanje. V sklep javnega zavoda Ljubljanski grad se imenujejo Marta Mon, Ives Cesar, Mojca Slovenc, Mina Žunc. Prosim, da je glas. 8 brez za 3 proti, mandat imenovanja traja 4 leta.
Razprava o drugem predlogu sklepa o prenehanju mandata imenovanja namestnih predstavnikov mesta občine Ljubljana v svet javnega zavoda Mednarodni grafični center. Razprava. Ni razprave. Glasujemo o naslednjem predlogu sklepa. Leni Ivnik, Gajvin Zlobo, Ilibin Firnac, Ahlič, preneha mandat članstva javnega zavoda Mednarodni grafični center Ljubljana. V svet tega javnega zavoda se imenujejo Mojca Sever, Saša Rukalo, Mojca Zlobraznic, mandat in mojno vizir, mandat žalno sveta. To se za vrstas. Ene, dve, sajno, poti, sprejeti. Gremo na spravo o tretjem predlogu sveta, ki je mandat in imenovanju na domestnega sveta občine Ljubljana, v svet osnovne šole, dr. Vitar Krajeva za spravo. Ni razprave, glasujemo o predlogu sklepa. Viljamo v prebijencu preneha mandat člana sveta osnovne šole in sveta osnovne šole se za predstavnika mestne občine imenuje Igor Kerele. Mandat je novak za mandat sveta šole. Kaj se nam želaz? 33 zadnjiče predlog. Gremo na četrti predlog sklepa o prenehanju mandata imenovanju na mestne predstavnice mestne občine Ljubljana. Sveto osnovne šole Romina Rekovana, so spravo. Ni razprave, glasovanje poteka vsega je pol. Dalje Tomažič Štrumelj preneha mandat članice sveta in v sveto osnovne šole se za predstavnico mestne občine imenuje Staša Rejc. Mandat imenovanje je vezan na mandat sveta šole. Prosim za vas. In dve zadnjiče proti, gremo na peti predlog. Sklepa prenehanja mandata imenovanja na mestne predstavnice Mora sveto osnovne šole Milana Šuštičiča, razprava, prosim. Ni razprave. Gremo na glasovanje po sklepu. Priljamo v Ljubljincu, prenehanje mandata člana sveta osnovne šole. Sveto osnovne šole se za predstavnico Mora imenuje Vita Tomić. Mandat imenovanje je za mandat sveta šole. 34 zajedno proti, hvala lepa. Gremo na šesti predlog sklepa, prenehanje mandata imenovanja na mesta predstavnice mesta občine Ljubljana v svetu osnovne šole Vič. Razprava. Glasovanje poteka za predlog sklepa Danilo Šarić, preneha mandat člana sveta osnovne šole Vič. V svetu osnovne šole Vič se za predstavnico Mola imenuje Ivanka Rezo, mandat je imenovanje vizna mandat sveta šole. Prosim, da je glas. 22 zadnjiče. Sedmič. Predlog sklepa imenovanja predstavnice mesta občine Ljubljana v svetu ekonomske šole Ljubljana. Razprava. Ni razprava, glasovanje poteka od predlogu. V svetu ekonomske šole Ljubljana se imenuje Zdenka Pucelj, mandat imenovanja traja 4 leta, to se zbrži glas. 31 za, 2 proti. Osmič, predlog sklepa prenehanja mandata imenovanja za mesta predstavnika mesta občine Ljubljana v svetu doma starejših občanov Ljubljana v Murske Polje. Razprava. Ni razprave, glasovanje poteka od sklepa. Ivano Kuharju preneha mandat člana sveta doma starejših članov Ljubljana Murske Polje. V svetu doma starejših se za predstavnika Mola imenuje Aleš Mrdel. Mandat je nov za mesto mandat člana sveta, prosim za glas. Zadnjič proti, čestitke. Devetič, predlog mnenja kandidature za vladu SVC Majdehovica. Razprava, prosim. Ni razprave. Glasovanje poteka od predlogu sklepa Barbara Novinec, Jani Potočeškin in Jani Cerar se da pozitivno mnenje kandidaturi za mladi so vrce za Novinca. To se za razglas. 32 zadnjiče proti. In gremo na deseti predlog mnenja kandidaturi za mladi so se našli Remine Kumar. Razprava posme. Ni razprave. Glasovanje poteka sklepa. Mojci Mihalić se da pozitivno mnenje kandidaturi za mladi so se našli Remine Kumar. To sem bil vas. 34 zadnjiče proti, hvala za prijeto. 11. predlog mnenja kandidaturi za mladi so vrce in osnovne šole za ovo za kogaj na društvu Ljubljana. Razprava, prosim. Ni razprave. Glasujemo sklepu Kakti Kranjc, se da pozdrav mnenja kandidaturi za mladi so vrce in osnovne šole za ovo za kogaj na društvu Ljubljana. Prosim za vas. 36 zadnjiče proti, hvala lepa. Gremo na 12. predlog mnenja, da zrešite direktorce doma prejšnje upravi Dana Šiška, razprave. Nije razprave, razvanja proteka.
po predlogu sklepa na dislakce, na pozitivno mnenje razrešiti direktorice doma Kareši in Farmer na Našini. Prosim, da je glas. 23 proti. Gremo na 30 točko predlog sklepa o soglasju pri novi direktorice regionalne razvojne agencije Ljubljanske obalne regije, razprava 8. Ni razprave. Poslanje potekov predlogu sklepa. Mestni svet, mestna občina Ljubljana daje soglasje k imenovanju mag. Ljubljane Mađar za direktorico regionalne razvojne agencije Ljubljanske obalne regije. Mandat ima na 4 leta, prosim za glas. 23 proti, sprejeto. Gremo na 14. predlog sklepa o imenovanju direktorja javnega zavoda za okolje in prostor Ljubljana, razprava 8. Ni razprave. Glasovanje se poteka o predlogu sklepa za direktorja javnega zavoda za okolje in prostor Ljubljana, se imenuje Uroš Korenčan, mandat imenovanega traja 5 let. Prosim za glas. 35 proti. Hvala lepa, s tem smo to točko zaključili. Prehajamo na 5. točko dnevnega reda. Voda predlog odloka o proračunu mestne občine Ljubljana za leto 2012, pod B predlog odloka o proračunu mestne občine Ljubljana za leto 2012, pod C predlog finančnega načrta javnega stanovanjskega sklada mestne občine Ljubljana za 2012 in pod D predlog finančnega načrta javnega stanovanjskega sklada mestne občine Ljubljana za 2012. Predlagam na točki A in B obravnavamo gradivo, za to točko se prejde sklic na seji. V sklicu pa ste prejeli odgovor na pobude in pripombe proračuna za leto 2011 in 2012. Amandmaje svetiških klubov, NSi, Desus, DSD, svetnic in svetnikov, gospe Sofije Mazej Kukovič, Mojce Škrinjar, Anžeta Logarja, Žige Turka in Mirka Vrnič Jagrad, župana, sklep četrte skupnosti centra pripombe, četrte skupnosti Sostro, ter poročila na sednjih odborov in komisije mestnega sveta mestne občine Ljubljana. Odbora za lokalno samoupravo, odbora za kulturo, odbora za gospodarske dejavnosti, odbora za urejanje prostora in urbanizem, odbora za transport politiko, odbora za varstvo okolja, odbora za zaščito, reševanje in obrambo, odbora za predšolsko vzgojo in izobraževanje, odbora za šport, odbora za zdravstvo, odbora za zdravje in družino, odbora za finance. Isto odprava upravne komisije, v skladu in s katerim se ne glasuje in odloča nekaterih amandmajev na maji naslednjih vlagateljev. Gospe Zofije Mazej Kukovič, Anžeta Logarja, Mojce Škrinjar, Mirka Vrnič Jagrad, svetiška kluba SD, svetiška kluba Desus, ter vseh amandmajih gospoda Žige Turka in svetiška kluba NSi. O katerih amandmajih se ne glasuje, ne razpravlja, je odvedeno v času pravne pravne komisije. Prosim gospod Vošo Tudičar, da poda uvodno obrazložitev k obema predlogoma odlokov. Pozdravljeni vsem navzočim. Jaz bom nekako podala razlike o posluha preko predloga proračuna za leto 2014 in leto 2012. Kot je bila že izražena želja v čustvu, je v predlogu v krovni ocena realizacije, navedena realizacija v zaključnem računu. Krona se še vedno imenuje ocena realizacije, ki še ni pripravljena. Študentsko delo podjemne pogodbe in avtorske pogodbe smo iz finančnih načrtov proračunskih uporabnikov združili v finančni načrt 4.1 sekretarijata mestne uprave. Sicer pa je situacija sledeča. Proračun za leto 2012 je višji od osnutka za 17,5 milijonov evrov. Na prihodkovni strani je višji davek na promet nepremičnin, na podatki višje realizacije in sicer za 1,1 milijona evrov. Plačilo neporabljene amortizacije strani Luke je ocenjeno višje 800 in snage 700 tisoč evrov. Komunalni prispevek investitorjev je višji za 2 milijona. Kapitalski prihodki, torej prihodki od prodaje razloženja, pa so višji za 11 milijonov evrov. Največje povečanje na izdatkovni strani je pri oddelku za gospodarske dejavnosti in promet, in sicer v višini 11 milijonov evrov, pri oddelku za predšolsko vzgojo in izobraževanje 2,7 milijonov evrov, v službi za razvojne projekte 1,9 milijona evrov in pri oddelku za šport 1 milijon evrov. Za leto 2012
saj je predlog višji za 4,2 milijona evrov, ravno tako je tudi v letu 2012 višji davek na promet nepremičnin, 1,1 milijona, višje je nadomestilo za uporabo stavbnih zemljišč, tudi v višini 1 milijon, višje pa so ocenjeni tudi transferni prihodki, in sicer za 2,2 milijona evrov, 1,9 milijona za projekt Trcela in 0,5 milijona za projekt znotraj finančnega načrta Škoda. Na izdatkovni strani pa je največje povečanje doživel oddelek za gospodarski del. Tako kot na začetku prejšnjega mandata smo tudi tokrat izgubili, da bi bilo koristno dati nekaj temeljnih informacij o proračunu in njegovi pripravi. Zato smo se odločili, da 5. četrtega ob 3. popoldne organiziramo posvet na temo. To želi se da podreži. Tu pa bomo razložili tudi pomen oziroma težo tretjega dela proračuna, to so načrt razvojnih projektov. Tu smo opazili, da je bilo največ težav in pripravili amandmajev. Zato bi zdaj tudi nakratko povedala, da je problem nastal pri neizvedljivih amandmajih, tam, kjer se sredstva jemljajo ali dodajajo na podobne investicijske narave. Proračunska postavka 0,5 investicije v mestno komunikacijsko infrastrukturo ima 5 načrtov razvojnih programov. Pripravljalec sami se ne more odločiti, če ni navedena številka NRP-ja oziroma naveden naziv projekta ali naj zniža NRP številka 35, tako ali 64 ali 356 krata sanitarne kanalizacije po Vevški cesti ali 377 krata centralne čistilne naprave ali 390 investicije iz okoljske reakcije, ne tehnih teč, ali 396 obnove investicijske infrastrukture na vzdušnji bolj. Posebej bi bolj pozdravila, da je pa potrebno tudi navest številke podkontov, nekaj imajo je bilo predlagati, da se znižajo plače, prispevki in drugi prejemki delavcev, nikoli je navedeni podkontov ali znižajo osnovne plače ali dodatne za delovno dobo in tako dalje, ker si podkontov 15. Hvala lepa. Hvala lepa. Prosim, gospod Rakič, predsednico predsednega odbora za finance, da vas nariče odbora. Odbor za finance podpira oba predloga odlokov o proračunu mestne občine Ljubljana tako za leto 2011 kot leto 2012, ki ga predlaga skupaj s prejetnimi amandmaji v sprejem. Hvala lepa, gospod Kocipar. Pravna komisija je tudi za to točko zelo veliko dela, zlasti pri pregledu amandmajev, ki so jih vložili mestni svetniki in mestne svetnice. Celo, ki je bilo upravljeno, je natančno predloženo in vidno iz obeh poročil. Podano je posebno poročilo k vsakemu odloku za 2011 in 2012. Jaz bi pa samo povzela bistvene sklepe oziroma odločitve za dodatno glavne komisije. Priporočilo za proračun za leto, odlog proračuna mestne občine Ljubljana za leto 2012, da smo pod točko 1 navedli amandmaje, ki so bili vloženi pravno formalno pravilo in sekretar upravne komisije nas nima pripomb pravne narave, gre za amandmaje to ključno številka 12 v vašem poročilu. Tudi amandma, ki je moj Štinger, SDS, številko 13, je bil vložen pravilno pravočasno in skladno s poslovnikom, vendar statutarna pravna komisija odlaga mestni svet pred sprejetjem takšnega amandmaja odločilo kršitev pogodbenih obveznosti MOL, pač če bi se upošteval predlog gospod Škrinjar, zakaj gre, piše v obrazložitvi natančneje. Pod številko 2 sta navedena dva amandmaja, in sicer gospe Cecilije Mazej Kukovič, ki sta po mnenju statutarne pravne komisije v nasprotju s pozitivno zakonodajo, sicer posega tako je v amortizacijo, drugi pa deloma amortizacijo oziroma zadrževanje javnih podjetij, oboje pa je v skladu s zakonom ali z računovodskimi standardi pri amortizaciji natančno opredeljeno, zakaj se lahko uporablja in se natančnega denarja ne da prenašati. Pod številko 3 pa so navedeni amandmaji, v katerih je govorila
poslovnika, ki med drugim določa, da mora amandman biti prvom tačno opredeljen, da so predlogi za povečanje oziroma zmanjšanje preračunani tako, da so v morebitnem sprejemu tega amandmaja tudi izvršljivi. Natančno morajo obsegati in določiti predlog povečanja zmanjšanja, kar pa je glede na strukturo proračuna možno le z natančnim in jasnim navajanjem proračunskih postavk, kontov in postkontov. Nepomembno je, smo vsi prisotni tako na strani odbora za finance, kot na strani dodatno pravne komisije, naredili vse, kar je zelo naše moči, da bi našli način za saniranje vaših amandmajev, vendar to poslovniško in proceduralno ni mogoče. Amandmaji so bili vloženi tudi večinoma, pravzaprav vsi razen dveh zadnji dan za roka za vložitev amandmajev, tako da tudi povratna reakcija gospodarstva pravne komisije ni bila mogoča, seveda pa glede na oblika amandmaja službe in tudi statutarna pravna komisija ne more od amandmaja do amandmaja ugotavljati, kakšna je bila vaša natančna volja. Tako da o teh amandmajih se pač ne more niti glasovati in odločati. Na isti način je spodobljeno tudi poročilo za leto 2012, s tem, da tam ni amandmaja, ki so nasprotju s pozitivno zakonodajo, ampak so številko ena navedeni amandmaji, na kateri dodatna pravna komisija nima pravnih pripomb, in po številko dva nekateri amandmaji, praktično isti, na katere je pač ta omenjena pripomba, da niso skladu s ustanovom. Hvala lepa. Hvala lepa. Obravnava predloga odloka se na podlagi 155. člena poslovnika. Izvolite, gospa Veselja Dimičič. Hvala lepa. Prebrala bom drugi odstavek 146. člena, kajti nikjer ni besede natančno. Pač pa piše, predlagatelj amandmaja mora upoštevati pravilo o ravnovesju med proračunskimi prihodki in odhodki, zato mora amandmaj za povečanje izdatkov proračuna obsegati predloge za povečanje prejemkov proračuna ali za zmanjšanje drugih izdatkov proračuna v enaki višini, pri čemer ti ne smejo biti v breme proračunske rezervacije ali splošne proračunske rezervacije ali v breme dodatnega zadolževanja. Trdim, da so trije desusovi amandmaji, ki so vloženi, nepravično in nepravilno izločeni. Zato, ker pri vsakem je znesek, koliko predlagamo, da se neka postavka dopolni in je tudi enakovreden znesek, na drugi strani, koliko naj se neka postavka zniža, nikjer ne gre za NRP ali pa rezervacijo. Hvala. Jaz se upravičujem, razredno vlada, da nisem bilo kaj proceduralni predlog. Niste podali predloga sami. Proceduralni predlog je, da se vaša amandmaja upošteva te tri, ki so izločeni. Hvala lepa. Hvala, gospa Špiljar. Moj predlogalni predlog je podoben kot moje predhodnice, trdim, da je za razlaga, ki smo zdaj slišali 146. člena drugega odstavka, nepravilna. Nikjer ne piše, da je treba navajati konto pod konto, mislim, da zadošča postavka in pa višina sredstev, ki je enaka odhodku in prihodku, oziroma iz neke postavke na drugo postavko. Trdim, da je vaše razumevanje 146. člena oziroma razlaga napačna. Poleg tega tudi predlagam, da kar se tiče pogodbene obveznosti, predlagam, da se razmisli o tem, kaj je nad pogodbo, ali je demokratično odločenje nad pogodbo, ali je pogodba nad demokratičnim odločenjem. Hvala. Tudi vas nisem razumel, kaj je vaš predsedanje vrednik. Vse to bilo fajn, da ga predlaga tam. Sam dopolnila. Prosim, da gospa spremeni razlago do 46. člena. Hvala lepa. Gospa Nazar Vukovič. Sam najprej povedi, kot tam nekaj sem videl. Hvala lepa. Moj predsedoralni predlog gre v tej smeri, da si amandmaji zaslužijo razpravo, da gre tukaj za zapiranje razprave, ker so vsi amandmaji, ki imajo težo, ki govorijo o pomembnosti v proračunu, enostavno umakneni. Torej, predlagam razpravo pod točko 2 in 3. Hvala. Hvala lepa. Počasno se, da je gospod Turk. Moj predsedoralni predlog je enak. Tudi meni se zdi, da so bili vsi ti, ampak veliko teh predlogov umaknjeni, zato da ne bi bilo tudi razprave.
strani komisija ugotavlja, da je nejasen, po drugi strani ugotavlja, da je neuravnotežen, če je nejasen, kako so ugotovili, da je neuravnotežen. Mislim, da bi se čisto lepo dalo najti smisel vseh teh predlogov. Torej predlagam, da se vse amandmaji pravi razprava in vse amandmaji pravi glasovanje. Zdaj vas jaz, vas te javno vprašanje predlog. V bistvu ene vprašanje za vse ne predlog, da se je ponavlja do situacije. Zdaj bo vse ponavljanje, kar je govoril. Izvolite, gospa, vse bo imel. Hvala za besedo. Tudi moj proceduralni predlog je, da glasujemo o vloženih amandmajih Svetiškega kluba Nove Slovenije. Ravno tako bi poudarila, da po eni strani se navaja, da je sicer amandma vložen pravilno, pravočasno, češ pa da ni v skladu 146. členom poslovnika, kar pa ni res in to ne drži. Po drugi strani pa rada samo opozorila potem vas, gospod župan, in pa prosila strokovne službe, da imajo pri vseh stališčih in mnenjih enaka izhodišča in pa pristop. Namreč zadnjič, ko sem spraševala o konkretizaciji, za katere projekte se namenjajo krediti, ki jih najema mestna občina Ljubljana, sem dobila pa pavšalen odgovor, češ da tega ni nujno, da se vidi iz proračuna. Od nas, ki pa naredimo vse v skladu z poslovnikom, pa bi rekla ignorantsko, zadevo zavrnete. Hvala. Predlagam, da se tukaj ta točka prekine, da se statutarna komisija in pa služba upravlja določeno delo v skladu z tem členom poslovnika in da potem seveda, ko bo to delo upravljeno, zaradi meni sredo ali petek, se ta točka nadaljuje. Hvala lepa. Prekinjam sejo. Za 15 minut vabim se pravno pravno komisijo, da se še ena prireče od tega zadanja. Počenjamo 20 do 5. Zato menimo, da glasovanje o takšnih amandmajih ni mogoče.
Hvala lepa. Ugotavljam na zločju. Se mi zloga, koliko za rovni prez? Samo ne, ne možete me predvikati, da poprosim, dajte na mizu. Se je vso odločeno? Ugotavljam na zločju, da se rovni zločju. Bom dal na pozornanje prej počakati, se že prej predlagam, počastilo se. Na zločju sprosim, da se rovni točki. Enič sredstva. Glasovanje bomo o predlogu predlagatelju gospa Vesel Valentinčič, gospa Špinar, gospa Nazar Vukovič, gospod Cud, gospa Kusadovina, gospod Zdinšek, da se vseh amandmajev, ki so bili zavrnjeni, tudi razpravljeni na svoj. Moj predlog je, da ta predlog sprejme. Gospod Boži glas. Najprej tole bomo sami, bomo se predali samo meni. Predlagam, da se ta predlog ne sprejme. Prosim za vaš glas. Štrne za 80 proti ni sprejet. Ustavlja se ljudi še ena, ki so dana pristin pa isti. Ja, takole, no, protestiram proti tem, ker mojega predloga niste oblikovali tako, kot je bil oblikovan. Govorila sem zgolj o amandmaju srednjiške skupine Desus in nič o vseh ostalih in povedala sem tudi zakaj. Proceduralni predlog? Ne sme biti isti, izvolite se razmišljati. Proceduralni predlog je seveda utemeljen na tem, da se je vzela statutarno pravo gospodinsko odločanje. Ona se je vzela v roko sredinsko odločanje. Gospodin Žeger, nema besedo in tehnike. Ni usposobljena. In daj je proceduralni predlog. Zdaj bi zato naprej besedo. Ne, vam bo dal besedo. To če bomo vod samo, se ste mi tu vod postoji. Gospodin, dajte glas na vas pustiti, pa nubite, če se niste vrlo. Ja se predstavljam, pa ko se mi povedali. Stolko že vas mi vrt, pa to pustite. No, če se govor, pa njih ne imam presede. Župan, lahko dopolnim? Lepo prosim, počasno. Lepo prosim, ne, samo ne. Se prebrazi predlog. Da. Zvodite, bomo tako zabezrašnosti. Proceduralni predlog je seveda popolnoma jasno, ne? Predlagam, da se razprava o tej točki nadaljuje v četrtek. Predvsem pa ne, seveda, upravijo svoj posel. Vsi pristojni. Hvala lepa. Hvala lepa. Dajem še dva procedurna predloga na glasovanje. Predlagam, da vas zavrnemo glasovanje. Točko prisotno smo ugotovili, sicer najprej predlog gospod Srbane Timčič, da se razpravlja in glasuje o amandmaju Desusa. Predlagam se tudi, da poprosim za vaš glas. Prime za 70 proti ni sprejeto in predlagam, da glasujemo tudi v predlogu gospoda Zbinška, ki pravi, da se razprava nadaljuje v četrtek, brez sprejme stališče, predlagam, da tudi to ne sprejemo. Prosim, vaš glas. 14 za, 16 proti ni sprejeto. Odpiram razpravo o četrtem členu predlogu odloka. Gospod župan, lahko samo nekaj dopolnim? Izvolite, se pridružujem. Pomoti sem prej rekla, da sta bila dva za predlog in trije proti, eden je bil za predlog, trije proti, eden vzdržan. To je prvi popravek, ki sem ga vredno dolžna. Drugi pa je, v izogib še slabši volje, da bi samo jasno povedala, da točno ta praksa je v tem mestnem svetu uveljavljena že. Ne sam naš mandat prej, ampak pred prejšnji mandat. Govorila sem s kolegom, ki je vodil statutarno pravno komisijo pred malo 8 let, na čisto isti način se je delalo. To me zelo znemirja, ker svetniki, ki ste kaj že leta in leta, vključno gospodom Isteniča, ki je tam kima, pa je bila njegova stranka na vlasti, pa njegov predsednik statutarne pravne komisije, je čisto isto delal. Tako da dajmo leta. Hvala lepa. Odpiram razpravo o četrtem predlogu odloka, prosim za leti 2012-2012, kateremu svetnik gospod Logar vložil amandmaja. Izvolite razpravo. Gre za amandma, ki pravi, lepo prosim, za 12. drugi odstavek, če to je člen se dopolni tako, da se za besedo dejavnostjo doda vejica, ki se pravilno glasi dejavnostjo, vejica so prihodek proračuna. Razprava prosim, ni razprave, predlagam, da podpremo to natančnost.
Razprosim. 38 za, 2 proti, sprejeto. Enako za leto 2012, razprava 8. Ni razprave. Glasovanje poteka o amandmaju gospoda Logar za leto 2012, isto pa je, kot sem naprej prebral. Doda se za besedo dejavnost v vejce, se podarilo glasi dejavnost v vejce, so prihodnje proračun. 8 za glas. 35 proti, sprejeto. In odpiram razpravo, pa ja, da se že eno predlog odloka za leti 2011 in 2012, potem gospod Logar bo že amandmajem stavka se. Ni razprave, zaključujem. Glasujemo o predlogu gospoda Logarja, ki pravi za eno leto 2012, tretji odstavek, in razprave se dopolni tako, da se za besede postavke doda vejce, se pravilno glasi, postavke vejce, s katerih se financirajo blagovne storitve. Prosim za glas. 35 za, 3 proti. In glasujemo tudi po letu 2012, ki pravi tretji stavek, da ga žena se dopolni tako, da se za besede postavke, da vejce se trebamo vsi postavke, iz katerih se financijo glasujemo. Prosim za glas. 31 za, nam proti sprejet. Sam kratek komentar, škoda, ker nisem bil v arhivu, ker bo rečeno tako in ampak. Hvala za detaljnost. Izvolite, imate pravico. Gospod Župan, vi govorite, da imate najboljšo ekipo v mestu, pa očitno, če ste te dve vejci v obeh odlokih prišle, bi lahko vsaj enkrat, če potem redakcijski program prav tega proračuna. Sveta, replika. Odpiram razpravo 25 želodnega predloga odloka proračuna za leto 2012, katerem je gospa Zofija Mazej Kukovič vložila amandma. Razprava, izvolite gospa Mazej Kukovič. Hvala lepa, Zofija. Sicer pa razumem, da vas mučijo poudarki. K 25. členu sledeče. Namen tega je, da se vzpostavi transparentnost pri najemanju kreditov. In namesto, da se iz javnih podjetij vzame vsa amortizacija, ki gre na mestno občino, javna podjetja se zadolžujejo za to, da se zamegli zadeva. Mi pa tukaj razpravljamo itak samo še o žalah, o snagi, o energetiki, pa o tem nimamo očitno nobene pravice več. Zato sem predlagala, da se odčrtata ta dva odstavka, ki govorita o zadolževanju, naj se podjetje ne zadolžijo, ampak naj obdržijo pri sebi amortizacijo. Občina pa naj od njih počrpa dobiček in pa seveda vzpostavi stanje, kjer občina se izposojuje. Ne pa, da je vedno zakrito, koliko denarja je izposojena. In o tem smo zelo veliko razpravljali, še pred nekaj meseci. Hvala. Še to prosim. Zaključujem razpravo, predlagam, da ne sprejmem. In sicer pravi, tretji žensko sale, tretji mnozor žensko sale, predlagam, da se ne sprejmem. Sedem zato mesto proti ni sprejeto. Odpiram razpravo proračunskemu uporabniku, prvič mestni svet za leti 2011 in 2012, katerem so svetiša kluba LT in Desus v državi Maja. Stavljamo se. Hvala, spoštovane kolegice in kolegi. Pri tem amandmaju razpravljam zato, ker je to ena redkih priložnosti, da sploh kaj povemo o tem, kaj mislimo v zvezi z dogajanjem v mestnem svetu pri sprejemanju proračuna. Amandma je nenavaden, saj v danih razmerah, bi rekla, kajti z njim predlagamo, da se sredstva za delovanje političnih stran zadržijo na enaki ravni kot v preteklem obdobju. Ta sredstva se zmanjšujejo načrtno ves čas, s čimer tudi kažemo svoj odnos do tega, kako razumemo delovanje svetniških klubov in političnih stran. Ne nazadnje to kaže, na to pozarja tudi današnje dogajanje, ko imamo pravzaprav svetniški klubi in svetniki proti sebi in celo vojsko mestno uprave, ki nam razlaga, zakaj ne znamo pravilno vlagati
Čeprav se meni zdi prav, da bi po teh zadevah predvsem vsebinsko razpravljali. Tako je bilo moje mnenje vselej in sem ga vedno tudi jasno povedala o teh ljudeh, ne glede na to, kdo je bil župan. Predvsem pa mislim, da imamo v mestu še vedno sistem, ki sodi v okvire parlamentarne demokracije, četudi sem zadnjič na televiziji slišala, da je lista Zorana Jankovića neodvisna inštitucija, kar me je zelo presenetilo, sicer verjamem, da je šlo za lapsus, ampak naj prosim, enaka pravila igre veljajo za vse, zato tudi menim, da prejšnjo politiziranje predsednice statutarne pravne komisije znotraj neovisne inštitucije ni bilo korektno. Da pa ne bi kdo rekel, da politične stranke želimo več denarja v teh težkih časih, seveda ta amandma umika. Hvala lepa. Prijetno je, še do 8. Vino umika na 2.9. Izvolite, poslušanje. Hvala lepa. Tako smo, če lahko, ko je čas glasovanja, pustite hipec več, ker je vprašanje včasih dosti hitro reagirati. Žal mi je, mislim, da ne vem, ali bo moj glas pri amandmaju gospe Maze Gugovič upoštevan ali ne. Jaz čestitam SDL, da je uspel pripraviti amandma na način, ki je šel skozi to težko sito, prve linije obrambe do demokracije v mestnem svetu in izkoriščam priložnost, da upozorim na naš amandma, ki se nanaša približno na isto točko, namreč tako kot je mesto predlagalo, da se zmanjša sredstva za delovanje mestnega sveta, smo mi predlagali, da bi za istim vatlom zmanjšali tudi sredstva za dejavne župane, podžupane, skupne administrativne službe, sekretarjat mestne uprave in tako naprej. To je tudi držati teden, ko se tema. Podvorimo tema na te točke, ja, muzeo besedo. Vse ste mi že vzeli besedo, ko se odnemo med dva iz blok tema. Na istem med dva SDR. Se opravičujem, zdaj je SDR v Maku, zdaj bom pašel na tam med dva Desusa. Se opravičujem, zdaj je SDR v Maku, pravim, a med dva SDR, če bi še dočko v Maku. Ni. Prekajam na razpravo, a med dva svečna kluba Desus za leto 12. Izvolite. Hvala lepa. Prvič bi rada pojasnila, da gre za 25.000 evrov za celo leto za vse stranke, ne za vsako posebej, ampak vse stranke, ki imajo svoje predstavnike v tem mestnem svetu. Nekoč smo se odločili za pluralno družbo, za demokratični ustroj parlamentarne demokracije, zato se mi zdi, da ne želimo nobeno povišanje več, kot je bilo pred letom dvema, ampak da nehajo padati ta sredstva, kajti stranke nekaterim so všeč, nekaterim drugim pa vendar. To je pač osnova parlamentarne demokracije in mislim, da to ni tako narobe in se mi zdi morda narobe tak amandma umikati. Borimo se za parlamentarno demokracijo, se jaz upam, da ne želimo imeti v naši državi ali pa v našem mestu. Hvala lepa. Še dobro sem. Replika, držav. Gospod Tekačič, izvolite. Da me ne boste vprašali, v katerem bi replicira, gospod Vili Vasil Valentičič, po tistem, v katerem se misli, v katerem pravi, da je napačno takšen kluba umikati. Jaz sem preprosto želela, da se razprava nadaljuje in se vedela, da pride ta enak amandma na vrsto, da smo se primeru po njem sploh ne bi mogli več razpravljati, ker bi še pri naši razpravi zaključili, bi ugotovili, da je nesmisel za naslednjo razpravo, ki je enak, pa ne bi imel nišče priložnosti več ničesar povedal, tako kot to običajno je v tem mestnem svetu. Vsi pa imate priložnost, da se pa imate priložnost, razprava ali replika? Razprava. Želim upozoriti na to, da je vrčevanje, ne glede na pluralnost, zelo zaželjeno.
ampak istočasno je pa vendar potrebno reči, da zakaj res mestni svet kot izvoljeno telo mora 15% znižati svojo porabo, da pa je vse ostalo ali celo povečalo porabo, tako med uradniki, tako znotraj kabineta župana. In samo to predlagam, da gremo vsi za 15% dol. Zaključujem razpravo. Dajem na glasovanje amandma Svetiča kluba DESU za leto 2012. Predlagam, da ga ne sprejmemo, da bom počas bravo, da bojo vsi vedo, če je fer. Finančni načrt pri proračunskem uporabniku, mestni svet, politični sistem dejavnosti občinskega sveta, politične stranke, tekoči transferi in neprofitne organizacije, mu samo predlagam. Povečanje postavke mandata finančnih sredstev v skupni višini 25 tisoč evrov za proračunskega uporabnika, mestni svet in naprej, kot sem prej naštel. Tekoči transferi in neprofitne organizacije, mu samo dodatnih 25 tisoč evrov. Sredstva se prespodijo iz postavke proračunskega uporabnika 4.1. Sekretarijat mestne uprave, lokalna samouprava, glavni program dejavnosti občinske uprave, podprogram administracije občinske uprave, proračunska postavka, izdatki za blago in storitve, investicije na podkonto, sodni stroški, storitev odvetnikov, sodnih izvedencev, tolmačev, notarjev in drugih sodnih skupin 50 tisoč evrov. Ostali znesek proračuna se ustreza podajo. Predlagam, da ne sprejmemo. Prosim za glas. 13 Hvala lepa. Odpiram razpravo o amandmaju Svetiča kluba SD za leto 2012. Gospod Jakavčič, izvolite. Ja, hvala. No, sej, imam še dve minuti časa, da še enkrat povem, zakaj smo se odločili, da vložimo ta amandmaj, da ne bo nikakršnega nesporazuma v zvezi s tem, kar je bilo rečeno kot protiargument na odboru za finance, da politične stranke želijo več denarja za se. Daleč od tega, poleg tega pa bi želela posebej opozoriti, dobro je bilo, da je župan ta amandma prebral, da smo predlagali zmanjšanje oziroma prerazporeditev te postavke na račun administrativnih stroškov, predvsem odvetniških storitev. Mislim, da je prav, da na te stvari upozorimo, tudi za bolje tega, da ne bo prišlo do nepotrebnih manipulacij v zvezi s tem, kaj so politične stranke, kaj želijo zase. Imam pa jaz repliko na prej, ker je rekla gospa Tekavčič, da je potem zmanjšal na podlagi političnih storitev, po drugi strani me tudi jaz dejstvo podlagu na pa sami delo stroške z nesmislno razlagali točno. Še do posem. Ne, ne morate repliko na repliko, mi je žal, ne morate po dobi. Ne, gospod Tekavčič, tako prav, sem še zvorite. Hvala lepa. Meni se zdi postavka, s katere vi jemljete, pravilno, da se jemljete s te postavke. Namreč poziva sem, da so sodni stroški pravzaprav čez cel proračun povečani, ne glede na katero oddelek gredo. In to pač ni možno pripisati samo temu, kar je gospod župan prej pokazoval z raznimi boki papirja. Ta proračun je bil sestavljen prej pred tem in sodni stroški pač ne morejo biti iz tega. Zanima me torej, odkot vsi taki povečanje silnih sodnih stroškov in podpiram vaš predlog. To je zvečno, če ne bi tako? Ja, okrog tega, kako so razporejeni sodni stroški. Prosim? Zvolite. Poglejte, sodni stroški bi morali tam biti večji, kjer je sredel zadevni upravljen organ, ne? Bodi se, ker ne zna, ne? Ker drugač ima upravljen organ vse možnosti, seveda, da sam uredi stvari, kjer je treba biti sodne stroške, ne? Zdaj pa kar nekaj upravljamo, da vsi oddelki na svojem področju niso sposobni brez, rekel bi, odvetniških storitev in to ne tistih, da se posel najde, da se posel dobro naredi, tvrd nema v tistih, po moje, ki se branijo pred nečem. Vsak teden to vse. Ne, to pomeni seveda, ne, se branijo. Čemu se mora njegov del braniti permanentno? No, torej, jaz mislim, da je to seveda čistila ena taka, rekel bi, mogoče veste, če so
100% isti, pa vseh oddelkih, ki se sodni stroški tiče. Ne? Skratka, ugotavljam, da so sodni stroški rastejo zato, ker uprava sama ni sposobna. Ne, kadar mora delati, niti takrat, kadar se brani, seveda urejati stvari na strokoven način, kljubljivo, da bomo seveda močne pravne službe, da bomo izrazito močno statutarno pravno komisijo, ki odloča o tem, da se da prerasporediti med tremi komunalnimi Hvala. Jaz imam proceduralno vprašanje, mi prej niste dovolili replike. Svetniški skupini SDS niste v svoji repliki omenili. Če na repliko ni replike, pa me zdaj zanima, ali je res red dela tukaj tak, da vi lahko nekoga omenite, da reči se obdožite, potem pa na to ni replike. Je replika, da se mi tukaj sem govoril, da se kako če bi bilo več izdružiti. Omenjali ste svetniško skupino SDS, mislim, da to ni v redu. Vse dobro se. Mi zaključujem razpravo, glasujemo med Majo svetiče kluba SDS za leto 2012, tekst je identičen za leto 2011, ne bo ga prav in predlagam, da ga ne sprejemo. Lepo prosim, se hvala, meni. In za 15 proti ni sprejeto, gremo naprej. Odpiram razpravo o prošnjem uporabnem koštiju 3 oddelek za ravnanje z nepremičnino za leto 2011, s katerim je župan vložil amandma. Razprava, prosim. Ni razprave, zaključujem. Predlagam, da ga sprejmemo, kar pa bere. Priporočilo za uporabnike 4.3 oddelek za ravnanje z nepremičninami se v finančnem načrtu za leto 2012 znižal sredstva na proračunski postavki v urejanje stavbnih zemljišč na podkontu drugi posebni materialne storitve za 68.250 evrov in za isti znesek povečal sredstva na podkontu novogradnje na proračunski postavki komunalno opremljenih zemljišč. Za navedeni namen se predvodi nov NRP 431 z nazivom izgradnja nove komunalne opreme v povezavi s pogodbo načinim pogojem poplačila komunalnega prispevka. Skladno z navedenim so v obrazložitvah finančnega načrta proračunskega uporabnika oddelek za ravnanje z nepremičninami za naslednjo obrazložitev. Komunalno opremljenih zemljišč, nova gradnja 68.250 evrov. Na podlagi sklenjene pogodbe o načinu in pogojih poplačila komunalnega prispevka ter gradnje komunalne opreme v območju HS 6/8 Križmarje, delovna številka navedena 30.10.26, z investitorjem izhajata, da investitor za izgradnjo komunalne opreme plača odmerjeni komunalni prispevek, prav tako z izgradnjo so financiral delež, za katerega že izvedeno plačilo komunalnega prispevka, pa bodo sklenjeni s fizičnimi osebami za gradnjo komunalne opreme na tem področju. Investitor zgradil del komunalne opreme, ki bi moral zagotoviti MOL in sredstvo popravljenega komunalnega prispevka fizičnih oseb za novo obstoječo komunalno opremo, zato je potrebno v letu 2011 poravnati obveznosti investitorjev iz tega naslova. Doda se površina na RP se doda naslednjo obrazložitev. Ugotavljanje razpolaganja zemljišči, javno dobro, kmetijska, gozdna in stavna zemljišča. Urejanje občinskih zemljišč, komunalno opremljenih zemljišč, izgradnja nove komunalne opreme, povezave s pogodbo, načinu in pogojih, podločila komunalnega prispevka. V proračunskem letu 2011 bodo poravnana sredstva v višini 68.250 evrov za sofinanciranje dela za izgradnjo komunalne opreme, po pogodbi sklenjeni s fizičnimi osebami za izgradnjo komunalne opreme na tem območju, katero je izgradnjo zunanje izvajalce na podlagi sklenjene pogodbe za komunalno opremo, ki bi moral zagotoviti mestna občina Ljubljana in za katero je še bil izkazan prihodek iz naslova komunalnega prispevka. Skladno z amandmajem se smo tudi ostavili in proračune in izložitve. Predlagam, da sprejemo, kako se bo razglasili. Izvolite, gospodine. Hvala, župan. Predlagam, da tudi da ne zapazim statut stališča vrhovnega tribuna zakonitosti statutarne pravne komisije, da se v tem amandmaju opredeli tudi statutarna pravna komisija. Predsednica, ni ta trenutek. Statutarna pravna komisija se to opredeljala.
pojasnila, da sicer podam predlog glasovanja, ampak bi se rekla na novo, ni potrebe, če so amandmaji kasneje vloženi, tako da se sedaj ostala na komisiji, potem ni potrebe, da se podeli. A to zadostuje dano glasovanje. Želje, pokažite. Ok. Dajem glasovanje, da se tudi o tem amandmaju izreče strukturalno pravno komisijo in predlagam, da ta predlog ne sprejme. Prosim za vaš. Aha, se vključujem. Vižu najprej vse glasove, ki se nazaj, ne? Da ne bo stalno motivo. Dajem proceduralni predlog na glasovanje gospoda Logarja, da se tudi o tem amandmaju odloči strukturalno pravno komisija in predlagam, da ta predlog ne sprejme.
Skrinja za 12 proti isto resnost. In gre za tudi razvoj to amandmaje, da ste pozašli in zredi tudi 21, da ne sprejememo 9.8. Gospodarska dejavnost in promet. Na pročeski postavki javna stanja čiščenja javnih površin se strani vsota 2.916.000, tako da se poveča za 500.000 evrov, ki se za enak znesek manjša vsota na oddelek za šport postavka, večja mestka športa dvorana, skupni prostori in infrastruktura športnega parka Stožica v Triglavu Nord. Predlagam, da ne sprejmemo, to se vzdržava. 7 za, 23 proti, ni sprejet. Prehajamo na amandma. Da bom prosil, če res sekundo dlje pustite glasovanje, ker jaz tudi sve nisem mogla glasovati. Pač, dajmo reči, da je to za začetnike, no? Da se, da imamo... Rano lahko rečete, da bomo glasovanja, pa se po poslovnik si preverite, no, če ste zamudili, lahko proceduralno zahtevate podvojitev glasovanja. Se že berem, da vam se pokuč, berem se v tem času imate veliko glasovanja, lepo prosim. Lahko še enkrat? Ne, se, že prej, gremo na amandma svetnice, gospe Mojce Špine, za leto 2012. Verem zdaj, predlagam, da ga tudi se pravi, ni ponovitva glasovanja. Niste ga predlagali. Je proceduralno, imam ga, predlagam zdaj. Ne, vi ste predlagali, predlagali proceduralno, da del časa pustim za glasovanje. No, in to je bil in to, vi ste predlagali tega, ker vas že nekoliko pozorno. In prosim, če še enkrat ponovite glasovanje. Vrača gospe Mazej Kukovič na njen predlog, da podaram glasovanje za amandma svetnice gospe Mojce Špine za leto 2012. Ne bomo še enkrat brali, predlagam, da ga ne sprejmemo. Ne, gre za snaga, postoji se. Imate dosti časa. 12 za, 15 proti, ni sprejeli. Gremo na amandma gospe Mojce Špine za leto 2012, glasujemo o njej, predlagam, da ga ne sprejemo. Na čas ga bo za različno 9. Gospodarska dejavnost in promet, predlogo proračuna za leto 2012, na proračunski postavki, gospodarne z odpadki in gradnje iz infrastrukture so vsota 239.944 poveča za 1.000.000 evrov in se za 11 mesec manjša vsota na postavki večna mestna športna dvorana, skupni postoji in infrastruktura športnega parka Stožice so udeležba MOL. Predlagam, da se ne spreme, prosim za vzdržanje. Obravnava, ne? Ne more več, da ne sprejeti, je bila razprava, se niste javno. Da bi šel do smrčine, vse tako vprašamo oceniti, to se dobro glas. Ne vidim, za res, proti, ne vidim, da Špine ne bo prosil. Izvolite, gospodin Zmenšek. Prosim, da se dostavi svetnikom tista pogodba, ki zavira sprejem tega amandmaja. Hvala. Ni sprejeto, kako to nam priče. Odpiram razpravo o proračunu uporabniku 46, oddelek za prejšnjost vzgojne, da poprosim me in izobraževanje za leto 2011-2012, kateremu sta gospa Mojca Špine in Svetiče Sub Desu služili in na tam imaj. Razprava, prosim. Ni razprave. Se pravče, gospoda Špine, povedam svoje posebnosti. Odpiram razpravo, zaključen, berem tekst, probam počas brat, da bo gospod Daličaka slišal. Rečem razprava, se ne javite, potem pa ako rečem, da zaključujem. Izvolite, gospod Špine. Kako vidite, reki, to je mi fast. Igrati. Mikrofon, slušaj. Nimam vas kaj za veseli, bolj sem če grela to stvari, več kot bolj normalno. Jaz skrati merem in vas poslušam in tako dalje. Moj amandma gre pa potem na to temo, da se dejansko vrtcem, varstvu vzgoji pri šolskih otrocih ne meni več denarja. V resnici bom zelo vesela, da boste zagotovili prostor za vse otroke, ampak danes tega v resnici še ne vemo, ali je 1400 otrok dejansko že pospravljeni notri na dne. Ne glede na to, kar pa je ta trenutno stanje, je pa dejstvo, da prostorski pogoji dejansko po pravilniku tehničnih in tehničnih standardih še niso vse posod zagotovljene. Ne le v Ljubljani, po celi Sloveniji, ampak tudi v Ljubljani so kvadrature za otroke, kljub samo še premeni.
več sredstev. Iz tega se tišče za moj amandma. Hvala. Hvala lepa. Repliciram gospe Škrinjar na tej točki. Sama predpostavka je prevredna, vendar je treba vedeti, da je 2012, tudi če bi ta denar zagotovili, ni možno to zgraditi, ker sami se kaže so postopki. Izgradnja vrtcev je pa nas planirana dolgoročno. Mislim, da je vam jasno, že vprašam vaše prejšnje funkcije, da imamo 12.000 otrok v vrtcih in ostali otrok z februarjem mesecem ljubljanskih staršev, tiskaj smo bili vezani 279, 2400. Če pa vidi se, da Ljubljana, kljub temu, govorim z otroki celotne Slovenije, tukaj se moramo drugače pogovoriti. Gospa Veselo Valentinčič. Ne morete na mene nikoli. Ne morete. Ne pliko na mene malo, gospa Škrina, se morate zdaj zmiriti. Izvolite, gospod. Veličak, sramo. Gospa Škrinar je predlagala predlog. Gospod Vrlič, ti se pričujem, da to prekinu. Lepo sprosim, da vas poveste predlog proceduralnega, kot se ima vrlo zvite. Predlog proceduralnega, v tem, da ste vi, gospod Škrinar, v tem nasprotju, da gospa Škrinar predlagala politiko, kako kaj vi pa kot praktik, kot se pravi isto sta določeno nasprotju. Mi, gospa Krina, v tem prostoru ima pravito predlagati politiko. O tej politiki lahko umiro razpravljati. Vi pa v bistvu pravzaprav nimate pravice kot praktik povedati, kaj se ta politika. Prvič, spet niste bili oprozivani zbredno, drugič, prosim vas, preberte na dva vaš uspeš Krina, ki boste videli, da govorim čist konkretno o letu 2012 in o zmesku. Kaj da ne bodo politiki, ki govorijo denar. Koga naj bo. Že vedo, gospa Veselo Valentinčič, prosim. Se upravičujem, se glasujem samo zato, ker vem, o čem, ali lahko o našem Desusovem amandmaju razpravljam. Dobro, potem razpravljam o amandmaju Desusa. Gre za vzdrževanje počitniških domov ljubljanskih. Približno 80.000 oskrbnih dni je letno za naše otroke in mladino in sicer socialno ogrožene in zdravstveno ogrožene. Če smo pred dvemi leti v ta namen še dali 419.000 evrov, lani 120.000 evrov, se mi zdi minimalno, kar lahko letos damo, vsaj tistih 170.000 in še nekaj evrov, ki so sicer namenjeni nakupu, bom kar prebrala, nakupu stanovanjskih zgrad in prostorov za počitek in rekreacijo. Moje mnenje je pač, da ob tem, če ne vzdržujemo dobro tega, kar imamo, da potem verjetno bo zelo slabo dokupiti nekaj novega, tam pa puščamo stvari, da grejo slabo in vedno slabše. Zato le predlagam, da v dobro naši mladini in temu, da zadržimo te počitniške domove, vendar le glasujete za ta amandma. Hvala. Hvala, jaz podpiram in tudi naš svetiški klub v predloge, ki grejo v smer povečanja sredstev za torej, predšolske otroke, pa tudi za mladino. Gospod Čuvan, vi govorite o enih številkah, vendar ko sem zadnjič poklikala po internetu, je čakalna na čakalni listi za vključitev v prvo starostno obdobje več kot 1400 otrok na čakalni listi. Torej, ne vem, kako se lahko te številke tako razvijajo. Še replika, gospe Kuzet Dolinar, številke se ne razlikuje, sam jedno se posluša. Na čakalni listi so otroci vsi, ki so se prijavili v teh vrtcih, nekaj dok jim prihajajo, starši. In zato je ta razlika sredi. Gospa Maza, kako bi bilo? Proceduralno, če lahko. Da, da samo povedi naprej. Za to brzino, ki se dogaja tu noter, da enostavno tisti, ki imamo predloge, proceduralne ali pa razpravo, zelo težko sledimo tej hitrosti, temu šahiranju, ki se tukaj dogaja in predlagam, da se določi določen čas, določene sekunde, po tistem predajete vi nekaj na glasovanje in ko vprašate, ali bo kdo razpravljal. Mislim, to je nemogoče. Če razpravljaš, je nemogoče to slediti. Lahko pa slediš, če si skos tiho. S tem se pa strinjam. Te se strinjam, to je redo. Gospod Torek, izvolite. Vsebinsko poročilo OECD, ki je bilo poslano v Sloveniji pred kakšnim mesecem, je bil tudi podatek, da polovica vseh otrok v Sloveniji, ki ne morejo vrtec, sodijo v prvi plan
ljubljanske vrtce, kot to rekel. To, kdo je otrok ljubljanskih staršev, kdo ni otrok ljubljanskih staršev, je pravno formalno sicer res lahko izgovor za to, da se česa ne uhnene. Realen problem pa obstaja, da je potreba po vrtcih po Ljubljani velika in jaz vas pozivam, da v zvezi s tem poskušate kaj ukrep na tak ali drugačen način, morda da se kakšnim dogovorom z državo. Hvala, gospod, tudi vam bom podal odgovor. Če primerjam slovensko področje z Ljubljano, je nekaj čez 70% vključenih otrok, pa nas veliko čez 80%. Blizu smo že 90% vključenih otrok v ljubljanskih staršev. Jaz se z vami strinjam, da to je predlog, ki ga prosim predlagate, ne gre v parlament in zelo enostavno se da zakonodajo štimati, kako bi bilo tudi vse občine skrbile za svoje otroke. Ker zdaj ta razlika, ker ostale občine, če imamo tle otroke v Ljubljani, plačujejo samo razliko v skrbi otroka, ne plačujejo pa stroške investicije. Zato se ne splača da biti vrste svoje občine, pa na samo to. In zato smo mi tudi ta sklep sprejeli, še za sprejeli poboje za otroke ljubljanskih staršev, da imajo absolutno prednost. Ne razpis v teku, v tem trenutku imamo mi 1400 otrok, ki so še vedno izven ljubljanskih občin, omika se jih zdaj, ko gre v šolo, skoraj 300 in v dveh letih potem bolj še ostali šli, tako da bo za dosti prostora. Gradimo pa dva nova vrtca. Še vedno prosim, gospa Špina, ne morete več. Mi je žal še vedno. Hvala lepa, zaključujem razpravo. In šli bomo na glasovanje točko po točko. Točka 7 je to, gremo najprej amandma sveče povrdece za leto 2011, predlagam, da ga ne sprejememo, da čas se boste vidi na svojom ne zbravo. V posebnem delu odloka proračun mestne občine Ljubljana za leto 2011 se je poglavil oddelek za predšolsko vzgojo z izobraževanje na postavki sredstva za vzdrževanje turističnih domov od konto investicijsko vzdrževanje izboljšave opredelijo v višini 170.740 evrov tako, da ta postavka znaša 170.740 evrov. Sredstva za točno postavko iz prejšnjega ostavka se pripravi iz finančnega načrta, oddelek za ravne z nepremičnimi postavka, nakup zgradb in prostorov ter upravljanje stanovanj, konto nakup stanovanjskih zgradb in prostorov za počitek in rekreacijo. Predlagam, da ga ne sprejmem, prosim, da vas glasujete. 16 za, 22 proti. Hvala lepa. Niste. Potem gremo na amandma gospoda Mojca Švina za leto 2012, ki tudi predlagam, da ga ne sprejme. Na postavki tekoče vzdrževanje in načrtovanje javnih vrtcev, podkon do drugih posebnih materialov storitev se vsota poveča za 17.000 evrov, za isto vsoto se zmanjša postavka drugih odhodki vrtci, podkon do sodnih stroških storitev odvetnih osobnih izvedenc v tolmaču, notarij in drugih, na podprogramu vlastnih vzgojnih vrtčnosti vzgojnih vrtcev, zdaj ta izkazuje nepojasnjeno in nepotrebno zvečeno primerjavi z vsoto leta 20 plus za stoličino. Predlaga, da ga ne sprejme, lahko se zaži glas. Gospod Škrinjar, ne morate več, smerite se. Ni več, kaj me dajte, zdaj bo vas prosim, dajte vam možnost od brega, kada bo se hotel poslovnik pojasnil, da bo za sebe, da ne nosim, ko za djec tam se možnost. Prej sem pravi, ni možno. Kako se zaži glas? 15 za, 14 proti, nikdo ni sprejet. Glasovanje ponavljam še enkrat. Predlagam, da ne sprejmejo, prosim za vaš glas. Ne, če je. Hvala. Stavi tu. Hvala lepa. 15 za, 12 proti. In gremo na glasovanje amandmaja gospe Mojce Škina za leto 2011, ki tudi predlagam, da ga ne sprejmemo. Berem, besedilo opisa glavnega programa primarno sekundarno izobraževanje se spremeni tako, da se drugi odstavek se glasi. Cilji osnovnošolskega izobraževanja so sledeči. Omogočiti učenkam in učencem osebnosti razvoj v skladu z njihovimi sposobnostmi in zakonitosti razvojnih okolij. Posedovati temeljna znanja in spretnosti, razvijati zavest o pripadnosti določeni kulturni tradiciji in omogočiti nadaljnje izobraževanje. Zamenjati besedilo drugega člena zakona o osnovni šoli, ki se glasi. Cilji osnovnošolskega izobraževanja so zagotavljanje kakovosti splošnega izobraževanja s tem prebivalstvu,
spodbuja skratnega telesnega, spoznavnega, čustvenega, moralnega, duhovnega in socialnega razvoja posameznika in upoštevanja razvoja zakonitosti. Omogoča nosilnostnega razvoja učencev v skladu z njegovimi sposobnostmi in interesi, vključno z razvojanjem njegove pozitivne samopodobe. Pridobivanje zmožnosti za nadaljnje izobraževanje, poklicno moč s poudarkom usposobljenosti za vseživljenjsko učenje. Vzgajanje, izobraževanje, zdravljanje, razvoj in zadevno javno vključevanje v demokratično družbo, kar vključuje globje poznavanje, odgovoren odnos do sebe, svojega zdravja, drugih ljudi, svoje druge kulture, naravnega in družbenega okolja prihodnjih generacij, razvijanje zavesti o državni pripadnosti, narodni identiteti, vedenje zgodovine Slovencev, njihovi kulturni naravni dediščini, ter spodbujanje državljanske odgovornosti. Vzgajanje za obče kulturne in civilizacijske vrednote, ki izvirajo iz evropske tradicije. Vzgajanje za spoštovanje in spoštovanje strenja drugačnosti, namesto strpnosti, spoštovanje človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Razvijanje pismenosti in razvedenosti na besedilnem, naravno strokovnem, tehničnem, matematičnem, informacijskem, poslovnem in umetnostnem področju. Razvijanje pismenosti ter sposobnosti za razumevanje sporočanja v slovenskem jeziku na območjih, ki so potrebna kot narodnostno mešana, pa tudi v italijanskem in mađarskem jeziku. Razvijanje sposobnosti sporazumevanja tujih jezikov, razvijanje zavedanja kompleksnosti in osebnostnih pojavov ter tehnične moči presojanja, doseganje mednarodnega civilizacijskega znanja, razvijanje nadarjenosti in usposobljanja za razumevanje in doživljanje umetniških del ter zbiranje na različnih umetniških področjih, razvijanje podjetnosti, predvsemnosti in naravnanosti v učinkovito akcijo, inovativnosti in zdravstvenosti učenca. Predlagam, da ga ne sprejmemo, prosim za vaš glas. Ne morete. Vse se ne išče zdaj, ker ne išče. Predlagam, da posle ne date predlog, že ne bodo na to prekli. Ja, moj predlog je, da vsem samo, da ste zdaj bolj počasi bral, da bo lahko bolj spoštljivo bral. Hvala lepa. Ne, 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 ne bo. Škoda, prosim, da bi glasili do tega sredstva. To je čisto spoštovanje, to pa najlepše. 14 za 70 proti ni sprejet. Poročam. Amandma Svetice, gospe Mojce Žbine, poslači ne bodo tegu, lepo prosim, ustavljujem, lepo prosim, da se. Za leto 2012. Predlagam, da ga ne sprejemo. Amandma je isti, kot je bil za leto 12, tukaj, da ga ne bom bral, da se lepo prosim, da sujem vam predlagam, da ga ne sprejemo. Izvolite. Imate dovolj časa? Hvala. Za 26 proti, gremo na točko 8, vse bo potem čas malo, da si razložite v grupu, ne? Podpiram razpravo po proračunskem uporabniku 47 modele za kulturo za leti 2011 in 2012, na katerem sem vložil amandmaje. Izvolite. Ni razprave. Zaključujem razpravo. Vidite, da veliko prej prehajam na glasovanje. Amandma župana za leto 2012 predlagam, da ga sprejmemo, ki pravi NLP občine za leto 2012 se pri proračunskem uporabniku oddelek za kulturo oblasti NLP 430 z nazivom Arheološki park je Morska promenada v skupni vrednosti projekta 940.200 evrov. Od tega zneska znaša udeležba MOL 141.200 in sicer v letu 2012 evrov, ter v letu 2012 96.200 evrov, ter sofinanciranje SR državljati v skupni višini 800.000 evrov, od tega v letu 2012 300.000 evrov, ter v letu 2012 500.000 evrov. V finančnem načrtu proračunskega uporabnika za leto 2012 se je zagotovilo sredstva za projekt izbrisne postavke finančnega načrta oddelka za kulturo. Na proračunski postavki na navedeno proračunsko postavko pod odhodno se dodajo sredstva v višini 5.000 evrov, sredstva se zagotovilo iz proračunske postavke na krajni strošek podpomočka. Pri nazivu proračunske postavke prezentacijo javnosti in vidiče se prevedla leta MOL. Odpre se nova proračunska postavka regionalni projekti kulture so financirani SRR pod program na proračunsko postavko pod odhodno se dodajo sredstva v višini 300.000 evrov.
Sredstva v višini 300 tisoč evrov bodo predobljene za Evropske sklade za regionalni razvoj, za kar se poveča prihodnje za leto 2012 v višini 300 tisoč evrov in pod kontom, ki bo vedel. Prosim za vaš glas. Za 10 proti, tudi proti Evropskim sredstvom super. Amandma župana za leto 2012, tekst je enak, gre samo za razliko tistih številk, ki prihajajo, ko dobivamo zelo se sklada 500 tisoč evrov. Prosim za glas, glasovanje poteka. Za 31, 3 proti, 2012 smo priznali Evropska sredstva. Odbiram razpravo o proračunu uporabnikov 4,48 oddelek za zdravje in socialno varnost, varstvo za leto 2012, katero smo zvišali tudi Desus s vloženim amandmajem. Razpravo. Izvolite, gospa Veselka Lukinčič. Hvala lepa. Predlagam, da sprejmemo ta amandma, ki bo starejšim v Ljubljani dodal en nov dnevni center. Mi se zauzemamo in tudi moram reči, da župan v tisti predvolilni kampanji smo veliko poslušali o tem, kako bomo zagotovili tudi starejšim družarno in dobro življenje v njihovem okolju. Podatek je, da več kot 40% ljudi, ki so stari 70 in več let v Ljubljani, nima nobenih socialnih stikov več. Veri so osamljeni. In dnevni centri seveda lahko zelo veliko naredijo na tej kakovosti bivanja in seveda tudi tam, kjer sicer lahko še nekaj časa zadržimo starejše ljudi doma, da ne iščejo prostora v domovih. Kot vemo, več kot 2000 Ljubljančanov čaka na prostor v domu. Kar veliko Ljubljančanov starejših je razseljenih po celih Sloveniji, zato ker tu ni prostora in probemo vsaj en dnevni center spraviti v to leto s financiranjem. Meni je zelo žal, kolegi svetniki in svetnice, niti za otroke, očitno tudi ne za starejše, vse kot smo naprej dogovorjeni, odglasujemo, pa vendar mislim, da to ni prav. Dnevni center za starejše v Ljubljani, to pa je kakovost življenja za starejše. Lepo prosim, čeprav vem, da ni upana zmaga, pa vendar dajte svoj glas.